tvoj glas. Prejle, ko sem po dolgem času spet zaslišala tvoj glas, se je nad mano utrgal oblak hrepenenja in zajela me je ena tistih poletnih neviht, ki z bliskanjem in grmenjem spominjajo na sodni dan, ko se vse zgodi tako hitro, da se že ukrcavaš na Noetovo barko, še preden se utegneš vprašati, kaj se je pravkar zgodilo. Ne vem, kaj se je pravkar zgodilo, toda nekaj se je spremenilo in sedaj je pač tako, da ni več, kot je bilo. Prejle, ko sem po dolgem času spet zaslišala tvoj glas, me je za trenutek vrglo v nek drugi, paralelni čas, kjer je že manifestirano vse, kar bi lahko bilo in sva tole pomarančo, ki je najin odnos, do konca ožmila in nama preostane le še uživati v tam sveže iztisnjenem džusu, ki ga pijeva počasi, po slamici, ob sončnem vzhodu, po prebedeli noči, iz kozarca, ki se sproti vedno znova sam natoči. Prejle, ko sem po dolgem času spet zaslišala tvoj glas, so tvoje besede zadele prave note, ki so ustvarile harmonijo, ki je odprla ključavnico na zlati skrinjici v meni, polni sli in hrepenenja, da sem skoraj v sanjarije skočila in se za hip ali dva ali tri ali teden dni pozabila vprašati, aba si res želim tebe ali si pač želim, kar si želim in me ti samo na to spominjaš, ker si iste barve kot to, na kar sem vrgla svoje oko. Lačna ljubezni se tako zlahka prilagodim, da se moram redno spraševati, čakaj, kaj je že tisto, česar si zares želim?